fakt 9 litrov gleda. Dober večer, zbrani pred Facebookom in množica v dvorani, prosim za en bučen aplavz. Meni se 20 ton nafte, toliko je nafte pod parcelo mojih staršev, mojih sanjah, kjer se tudi vidi dedič, ker je moja sestra umrla, tako da sem vzpravljala. In ti misli, da v staršev preživela, ali pa? V mojih sanjah si... V sanjih brez ljubiš, ne? Ja. Samo sanj. Samo sanj. Ja, da pač sem vam dal še to nafte, to je najnižji honorar, ko ga vljeta si splačal težki. Ker pač sem usplačil. Ti misliš, da nafte plača nekaj? Je nekaj. To je v knjigah, mogoče. Jaz upam, da v sočkih. Ful je fajn govorit, da sočko nafte, ko imaš dva soda za to sebe. Ja, čist zrkno, no, odkar je bilo kadilski zakon, kafičih imamo zdaj čist zrk, sem imel, je malo nelogično, da pol prideš ven v kajen. Jaz mislim, da je 102.000 evrov poprečno na mesec, koliko plačuje Pošta Slovenije za preživljenje za otroke v Pošti. Dobre. Jaz mislim, da me je Pošta Slovenije za 109.000 evrov obrala lansko leto sam na znamkah. Pač veliko pošiljam ljubavne pisma pa to. Kaj, če ste videli na kasnici, piše more love letters in jaz sem to rekel, ok, pošiljam pur. Zdaj sem rekel, kot sem zgledal in sem začel brez znamk pošiljati, ne, babi sami se plače za ljubezen. Težki, da bo več čist. Ja, tle, kar jaz vidim, je dejansko tale majster dela v kantini in je zdaj tem plantistom prinesel svež burek. Veš, a ste gledali davne posnetke, ki se folk meče pred avto v dobizu v Romanino? Veš, ta taj vodo državo koža se je tanko. Zihar je zihar, ja. Popike, popike. Kako pa ti narišeš te popike? Veš, pika je pika. U, eno polovičko, le. Eno polovičko. Ti, v bistvu, kad se pev pušnik kot 30, v bistvu nariše pol smrenice. Nekaj ni treba dat na EKG, sam nariše. A se strinjamo, da je to vreme točke, eno pravo. Če daj napošnika na kraj, kot poligraf, pa mislim, da se skos laže. Kako vam je ime, taj pušnik pa laže. Ko po Džurku Prvič prespiš pre baby, pa ti ona pa zapo vija, da imaš 4 starejši brate. Drugaj se bi jaz tankist v vojske. Ne, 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 ti si malo trenjamo, on je po zadnjem tanku. Tako ogrožim, da se jaz počutim, kad grem peš od Schopenhauer, pa se same mlade mamice s prevelikimi avti ogrožim. Da pa temo vse strano vozimo, veš? Evo, gremo sprovati naslednjo fotko, pa bi lahko tej fotografiji. Desetka. Desetka! Dina za publika! Deset ljudi nas zdaj dobro se gleda, tako da lepo zdrav. Imamo več, da lahko kažem, da z enim velikim aplauzom, prosim. Več, prosim, pa gledajte te palice, koliko se krivi. Te palice se dokazi, da tišljeni pa branje ne gre za. Je pika to, je pika. Malo. Ja, to je razlog, da se zemlja vrti. Če umre, ne, to je katastrofa zaradi teh vetrnic, ne, ljudje, to je treba predpovedati. Ja, vse, zaradi tega v Sloveniji imamo teh vetrnic, ker so naši kliči toliko glupi. Oni, ne,
srednje govar. Radnice zbriš, radnice zbriš. Če zbrišem radnice, ok, pa povedem gre ta prvo. Mateuš Balov, daleč pred vsemi, ter makar pet pik in pol. Wow. Pa če je šest pikul. A vi ste bili? Zato publika svega, pa da se ne znam sredstva. Je sam ta pušnik stavili. Jaz ga videl prej, kaj šme. Skos nekaj babija, pa skos tam sedi s tistimi oranžnimi osmi. Jaz samo čakam, gdje ga prevrnem nazaj. Pač. Ja. Jaz ga videl pač. Gledaj, ja, nekaj zanim, šta zanim, če gremo na večer. Ne, se zdi, da je le strdek.